Če bi radi del vašega oddiha mogoče preživeli na Bledu, vam mi predlagamo hotel Triglav, ki ima prav vse, kar za oddih in dobro počutje potrebujemo. Tako leto 1906 je pomemben mejnik v razvoju Bleda, saj s tem letom dobimo še novo železniško progo, ki nas povezuje s Trstom. To je bil največji tehnični uspeh tistega časa in to progo je odprl sam prestolonaslednik nadvojvoda Franc Ferdinand in je tudi stopil v ta na novo zgrajeni hotel Triglav, lastnika Jakoba Peternela, tedanjega župana Bleda. Tukaj se je osvežil, pogledal na jezero in je v tem seveda zelo užival. Že 3 leta pred tem je bil Bled na Dunaju proglašen za eno najlepših letovišč celega cesarstva, 1906 ga pa še deželni zbor v Ljubljani proglasi za pomembno letovišče. Prve regate na Bledu so bile že v začetku 20. stoletja in že prvo sezono, ko je bil hotel odprt, so tukaj stanovali veslači in ta tradicija se nadaljuje že čez celo stoletje. Na hotelskih hodnikih vam pot prekrižajo stari kovčki, porcelan in drugi predmeti iz različnih obdobij stoletnega delovanja tega hotela. V recepciji vas ponosno pričaka koncertni klavir češke izdelave iz 30. let Augusta Försterja, na katerega so igrali tudi na drugem jazz festivalu na Bledu leta 1961. Hotel Triglav je močno povezan z enim največjih dejavnikov in pospeševalcev turizma na Bledu, z Ivanom Kendo, ki je mogoče imel veliko potezne načrte, je pa s poroko s hčerko Jakoba Peternela pa še tudi do lastnine tega hotela, skupaj z jezerom, z Bledskim gradom, starim park hotelom, kazino. Nažalost je Kenda leta 1937 bankrotiral in takrat je to premoženje kupil stari oče sedanjega lastnika Zdravka Rusa. V vojnem času je služil predvsem vojakom. Ko še povem, na primer, kot zanimivost, da seveda Nemci so se med vojno Bled zamislili kot njihovo eno glavnih letovišč in tukaj vizavi je nekaj noči na postaji v vagonu, kjer se je pač bal partizanov, prespal celo Heinrich Himmler. Po vojni seveda se je prišel do nacionalizacije in je bil dolga leta hotel v upravljanju občine Apatin kot njihov počitniški dom. Po dolgih peripetijah denacionalizacije je končno hotel prišel nazaj lastnici, ki so ji pustili, lahko povem, eno samo sobo v hotelu. To je še dobila Jeni Trnke, učiteljice glasbe, sicer sestrične očeta današnjega lastnika, kateremu je tudi zapustila to premoženje. In jaz kot župan Bleda sem izredno vesel, da imamo hotel, ki je v lasti domačina, ki ga je podedoval in ni drugače prisostvoval in ki je vložil vanga vse, kar je lahko, da se s čemer na Bledu spet ponašamo in da se ta slava nekdanjega Bleda saj tukaj res prikazuje v najlepši luči. V sobi 101 lahko vidimo portret največje blejske dame med obima vojnama, dvorne dame Marije Kraljice, kraljice Marije Karađorđević in Leonore Švrluga, žene finančnega ministra tedanjega. Bila je tudi prijateljica Jožeta Plečnika, ki ga seveda vsi poznamo, in skozi njeno pomočjo je prišlo do naročila za novo kraljevo vilo na Bledu, od katere danes lahko občudujemo samo paviljon Belvedere, ker so se dela pred vojno ustavila.
zaposleni v hotelu Triglav Bled dvigujejo res kulturo pitja in prehranjevanja, oživljajo naše tradicionalne jedi, nudijo vinske degustacije v hišni vinski kleti in vinskem klubu, prirejajo kuharske tečaje, še posebej zanimive za otroke, in tematske večere. Preko kušanja jedi nove slovenske kuhinje pa goste popeljejo po zgodovinskih prizoriščih Bleda, jih preko zgodbe povežejo z domačini. V tem hotelu se zares počutim kot doma in mi je najlažje gostiti še najbolj zahtevne goste. Vesel sem, da je to po dolgih desetletjih prvi blejski hotel, obnovljen v starem stilu in v lasti domačina, še slučajno mojega sošolca. In se mi zdi, da je to najlepša stvar, ki se je v 6 letih mojega županovanja meni kot hotelskim delavcu tukaj na Bledu zgodila. Hvala, da ste bili z nami tudi danes. Želim vam, da čim lepše preživite tople poletne dneve in vas seveda vabim v našo družbo spet prihodnji mesec.